pozicija 69, ko sem bil mlajši in sem samo gledal to, sem mislil, wow, to zgleda ful dobro. O moj bog. In potem probaš in si, meh. No, moraš delati to žensko, veš. Tukaj bi mogel priti naš jingle, samo ga še nimamo. Danes? Trebaš rekel, to je lež gomo, no. Ok, let's go. Dober dan. Evo nas nazaj. Ekipa članov zbrani. Zbrani. Tukaj Rimnič, tukaj Jure in Jure, prosim, predstavi gospoda na moj desni. Danes imamo našega gosta, Marko Težerjala. Prej začnemo, moram samo povedati, besedo člani sem jaz začel prvi uporabljati. Kaj? Imam člane na YouTube na mojem kanalu, tako da to ni podcast, to je tožba. Nehajte to uporabljati, to ime je zasedeno. Nehajte bom tožil. To se konča danes. Ja, ma ti imaš čujem, imamo s CH-jem. Misli, da nas sodišče ne bo zdržalo, ampak lahko riskirate, glej. Dobro, kaj, bomo malo debatirali, kaj se je dogajalo zdaj z nami ta teden? Jo. Dobro začel, slabko začne jaz. Kr. Jaz sem dal odpoved v službi. Kaj je služba smel? Dobro služba. mislim, sem bil projektni. Zdajanski mi gospodi starejši, sem se zabavil in družil. Ful. Ne, dobro je bila. Služba, tako, delo. Pride prav več za zraven, ki oljni fans za moške veš, da to ne gre, ne? Ne gre, smo probali, ne gre, je, žal. No, v glavnem jaz sem dal odpoved. Sem čist taka šest, kako jaz, veš. No, se pravi. Ja, dobro, kako vem, da sem na odpoved, pizda. Ne pustim ti do besede. Izvoli, se pravi, čujem. Glavno, ja, sem dal odpoved in grem v ponedeljek na Bali. Opa! Okej, to je zadnji podcast za neki čas, okej? To pomeni? Ne, smo poskrbeli, smo jih posneli vnaprej. Ja, ja. Lepo, mi še tako odgovoren. Odgovoren podcast, ja. Super. Te ne boš naslednji teden še veš objavljen, tako ne. Okay, ja, to bo da bo prišel, Marko. Mi za nami moramo pogledati. Srečnega 2.22, tako smo kaj. Ne, ampak vidiš ti pa, ne? Da odpoved in pol gre na Bali, ne? Medtem, ko ima služba in ima denar, potem gre. Če imaš službo, kaj? Ne pomeni, da lahko imaš denar? Če nimaš službe, ali kaj? Ja, sem res. Očitno, ima se može se. Človek investira v Bitcoin pravi čas in zdaj gre on kamor hoče. Bali njega služba. Mislim, nekaj se zgodi, ko to pritisneš. Ta je bil zdaj badumc. Se imaš badumc. Okay. Ja, ne vidiš te nič. Čričke, tožu, smeh, prdec, sarkestik, šara. No, dej, zdaj si ti na vrsti. Nič, evo, meni nič novega v tem tednu. Sem, kaj ti si gledal Mester Šefa? Ne. Nisi, dobro, jaz ni, ti si gledal. Kjera je sezona? Zdaj tega na zadnjega. Ne. Obem, dobro, mogoče če je kdo gledal Masterchefa, sem snemal ene promocijske videe z Adamom iz Masterchefa in Primort. Ja, ful cool tip in z eno Alano, najmlajša menda do zdaj od Masterchefa, ki je bila, cool pupa. Koliko stara? In to. Ne vem. Premalo ali bi šlo? Dej, Marko, kaj če si daš mogoče res ta mikrofon? Ne bližje, ampak kot. Ja, nič, to je to. Sem snemal z onimi dvemi, kolik je bilo spoznati, tako da. Lepo. Cool. Ti, kaj novega v life ta teden? Ja, sem hotel en video dati ven včeraj, ne, danes, in mi je YouTube ga komplet blokiral, ker sem uporabil neke 5 minute crafts notri. Zadeve in komplet mi ga vrgu dol. Sem mislil, da samo muzika bo problem, sem dal drugo muziko, ne, še vedno. Fuck. Hoč uporabiti in to je to. Tako da mi je cel 2-3 dni dela mi je čisto pokvarilo, sem mi zelo slabe volje in zdaj mi še to, toka, tako da ni bil najboljši teden, perfect ampak week. Lej, perfect week. Lej, slab začetek, dober konec. Ja, definitivno. In še avto si zaklenil se v garažu. Še avto sem zaklenil v garažu. Skot prijet s Porscheem, da malo tukaj se kurčil pred folkom. Kje ste kaj? Rokavičke sem se zaklenil. Jebe na rokavičke za voziti avto. S tem sem hotel prijet s Porscheem in to. Sigurno je to za voziti avto, ali imaš za kaj druga? To je za boljši grip, veš. Lega. Fancy, fake usnje, tako da prosim, kar na nivoju in vse. In dejansko sem zaklenil kartico od parkirišča v avtu in nisem mogel prijeti notri. Sem hotel klicati cifro tam, ki je spod, če mi odprli, noben se ne javi, ok. Jebi ga. Jebi ga, kaj? Vidiš, ne, kaj ti bo prišel, če se ne moraš kurčiti z njim. Točno tako. Bala. Če ne moš priti do njega, ker je zaklenil v garaži, kaj ti bo? Brez veze. Čekaj, kje najemeš ti tega prišel drugače? Fantje. Ja, ne vem, nimaš ga samo danes, ne vem, ko je to. Ja, sem povedal, zakaj. Ob vikendih je zaprto, okay. Veš. Ne moraš si sposoditi za vikend. Že dosti krat viden se za vikend vozi tako ali z njim, tako da samo prosim.
Ne, kot sem, prej smo začeli podcast, sem malo klepetal z njimi. Jaz sem ful znam po temu, da sem maturo v slovenščino imel 4. In ta teden to sem... To je dobro, slabo te krogi, mislim si. To je dobro, to je dobro, to je dobro. V glavnem, sem spomnil pol nate, ki ste imamo danes tu. Ja. Ti imaš uno serijo na YouTube u najbolj bedni komadi, ne? Neki imamo te smiri. No. Bi mogel narediti serijo najbolj bedne slovenske besede. Zato, ker jaz sem ta teden zvedel, pač vem, da sem zabit, ampak sem zvedel, da predsednik se napiše predsednik in ne predsednik. Ljubi Bog. On piše pač, tudi glasba z jem. Ne, to ne, to ne, ampak član. Ne, si si mogel vrjeti, da vsi vejo, da ni predsednik. Veš kaj, sem jaz, so dve besede, ki sem jih celo življenje na robe pisal, se izkaže in govoril. Ena je obkladek, jaz mislim, da je obhladek. Ker te hladi, je obhladek. Mislim, to je to misli, kaj te narove? Ne, obkladek je. Kaj, ni, obkladek. Ni obkladek. Mislim, to je. Okay. To je hec, kot profesionalec vem, da to je hec, ampak jaz sem res mislil, da je obhladek in je obkladek. In druga stvar, ki sem govoril celo življenje narove in verjetno še bolj neumno, je odzadje. Mislim, da je še en D v med. Mislim, da je ozadje, jaz mislim, da je odzadje, ker je ozadaj. Tako da ja, razumem, popolno razumem. Ko da pač... Če v predsednik je res malo nizko. Okay. Če si reči Olega, naš predsednik. Predsednik, jaz reči predsednik res. A no, pol predsednik. Ja. Tudi glasba, ne? A ne, ajde, glasba, so se naučili v osnovni šoli, da glas in pol glas. Zgleda, treba dati v učni sistem notri, še besedo predsednik. Ja, premalo se uporablja. Ja, pač... Ne, veš kaj, sem pisal nekaj za šolo in napišem predsednik in mi počrta. Kako lahko to počrtal? No, jaz imam prav, da je predsednik. Ja, in mi prije tako moj cimer in tako se mi začne smeti foto in jaz, kaj, kaj ni predsednik? Ja, nič pač in zabici. In pol, ne, predsednik. Ja, pač nisi zabit, samo pač nisi vedel. Ja, to je samo stara izobražnost na umnosti. Ne, zato sem ti rekel, slovenščina matura 4. Ta gumpna še manjka. Nič, povej na malo, na hitro, tvoje začetke. Kako to, da si šel na YouTube? Vse se začelo... ko so moja mati in moj oče meni večer zelo, zelo radi. Če malo skočimo naprej, sem delal kot programer in sem se z enim angleškim komikom, ki živi pri nas, enkrat pogovarjal na Metelkovi, kako je cool del stand-up. Mislim, on mi je razlagal. Gavin McInnes, če gledaš za njega. Kaj, sem slišal. Že dolgo časa ne nastopa, že dolgo časa ga ne vidim, ampak svoje cajte je nastopal v Ljubljani in mi je razlagal, kako je to fajn stvar, ko moram nujno probati, če me zanima. Sem rekel, okej, res bom probal, res bom zbral pogum in čez dva leta sem probal za res. Tako da... Jaz... Uspešno? Niti ne, je bilo tako malo bolj žalost. Ampak v redu, veš, dovolj luno v redu, da ni bilo totalno pošljenica. Ja, ja. Da sem rekel, okej, to lahko še kdaj, to je zabavno. Nisem mogel verjeti potem, koliko adrenalinsko je to dejansko, stati na odru pred folkom, z samim mikrofonom in tvojimi štosi. In tle se začelo, začel sem delati stand-up. In malo mi je pač manjkalo prilik za nastopati in tako dalje. Jaz sem hotel malo več tega. Tako sem rekel, ker ne je bilo cool, po eni strani za reklamo, po drugi strani, da dam ven to kreativo, presežno, ki jo imam, narediti nekaj na YouTube-u. Ker sem dosti spremljal YouTuberjev tujih, naših provici povedano niti ne. Rih ni bilo niti nekaj baš, ne? Ja, nisi biti tako med prvimi našimi, si ti. Mislim, vse so bili pred mano, Kaja Solo je sigurno pred mano, Lenka Troglič, sorry, Martič in vse te so bili vsi pred mano. A res? Ja, ja. Tudi toliko že čas. Ja, ne, jaz sem... A Pero, on je bil tudi že... Ja, on je pred mano, ja. Tako da sem začel potem delati prvo neke random smešne videe, začel sem delati ta bednik, sem komentiral novice, v bistvu malo v stilu Juri Godler, ki sem potem začel delati za njega. Le kje so dobili idejo za me? In, potem sem prišel en dan na idejo narediti najbolj bedni slovenski komadi. In, to pa zato, ker takrat sem v bistvu pustil službo, sem rekel, gremo probati delati stand-up. Jaz sem rekel, okay, gremo narediti nekaj, kar bo res popularno. Ker komentirati novice, se je bilo nekaj gledanosti za takratne razmire, ne? Ampak še vedno je bilo malo tako brez veze. Sem rekel, če ni nekaj bolj tako na prvo žogo, ki bo folk všeč, in 10 najbolj bednih slovenskih komadov je znelo res cool, ker je lestvica, folk ima ful rad lestvice iz nekega razloga, tudi jaz, ne moram si pomagati, in bedne komade je nekaj, kar se vsi radi smejemo, se mi zdi. Idejo pa sem v osnovi dobil od Mateja Železnika. Sem videl njegov Japonka s Portoroža, če poznate. Ne, ne. Zamujete. To moram počkirati. Obvezno, obvezno. Je 7 minut dolg komad, ki bi mogel trajati minut. je pač izjemno, izjemno bizaren komad je in sem mislil, kaj če bi bil video o tem komadu, ker mi je toliko navdihnil. In potem sem rekel, kaj če ne več komadov, da ne bo samo en, pa naredim 10 komadov in sem se tega lotil.
precej časa mi je rablo, da sem naredil video, ampak pol, ko sem ga dal ven, je bil precej hitro, precej uspešno. Ja, tega sem tudi jaz videl, mislim, da ste prvič videl, jaz tako tako ja, ja, video. Ja, on je prvi tak video, ki mi je res uspel. Ne. Sej, že prej sem delal par takih, ki je bilo manj ali bolj gledanih. En pred tem je bil, ki sem se zafrkaval iz predvolilnih reklam, primarno od SDS-a, ampak tudi od drugih. In že tisti bil tako gledan nad ostalimi, sem že malo optimističen, o, to mi gre, to mi gre. Ampak ta pa je potem čisto podaril rekorde, glede mojega kanala. Kakšne številke si imel pred tem? Tako, mislim, da 10 000 je prišel prejšnji in sem bil, opa, to stari. Ne, ne, je bilo tako solidno, za tiste čase je bilo... Če za Slovenijo. Ja, to je to, sem bil fulno vdušen. Ampak ta pa je bil tako par 10 000 v prvih par dneh, veš. Ne, wow. To je eksplodiralo. Potem na Radio 1 sem povabili komentirati še neke komade, pa ne vem kaj vse. In je ful hitro je zaštartila stvar, bolj kot sem pričakoval. Kjerega leta je bilo to? To je bilo 3 leta nazaj, po moje, to je 2. Ni bilo dosti, ne? Ne, ni dosti, ne. Veš, da je s tebe se ful spomnil, jaz sem hodil na stand-upe v Ljubljani, kaj je bilo tam že v desetko, uh-huh. In jaz sem hodil vsak, kaj po torkih, ne? Ja. Vsak torek sem šel in si bil dosti krat, sem te videl. A res, ok. Ja, ja. Cool. Mi smo tam poslušali, jaz sem umiral, pač ene parih je bilo tašnik, ki so prišli gor, ki se smejal, ki ni res znal nič povedati. Pač, jaz sem spomnil enega, ki je prišel dosti krat in jaz sem se smejal, tako sem zadej umiral, sem veš, ki si dobil še pivo zraven. Yeah, yeah. Za 4 evre si dobil pivo in karto. Mm. In pač ja, ste bili ti in Bergant, ki ste bili ono, ok, se človek je nasmejal, ne? Okay, ne veš. Pol sem bil že nekaj časa v temu, na začetku. Ja, ja, nisi pol tam. De, kako je bil ta tip, ki ni vedel, kaj govori? Sem prav zanima človek. O, ma je bil en starejši tip. In ne vem, veš, kaj je bilo fora? Je bil sečajno tako vedno nažgan? Ma ne vem, če je bil ful nažgan, jaz se to spomnim najbolj, mi je ostalo spomenu, ko jaz sem se smejal, kako ni znal govoriti fore in me enkrat tako grdo pogledal v mes in se je ustavil govoriti in jaz sem ono še bolj umrl od sveha in pol tip je čisto obstavil in jaz, in pač mi je bilo ful neprijetno, ki sem ga spravil ful nelagoden položaj, yeah. Ampak mi zdaj, jaz sem pač umiral, ki tip je rekel foro, vsi so bili tiho, štekaš, ono, ki je tišina, ono, ki, in jaz samo umiram od smeha, ki je bilo tako slabo, razumeš, in mi je bilo prav bala iti ven, ki sem mislil, da bo tam spredaj me čakal, da me prepukam, ona. Ja, tega je dejansko dosti, sploh na open micih in zaradi tega sem vedno rad hodil, ker vidiš dosti dobrih štosov v nastajanju in vidiš dosti sranja, ki ne gre nikamor nikoli, prav ni za nikamor, ja, ampak ja. Folk ne vedo, ker ne proba dejansko, je. Tako, te, neki tebe ne smeje, ampak potem kot prvo ne znaš napisati, koliko si spomnil ja. In kot drugo folk ne ve, o čemu govoriš in bojo tam čisto krando krniti gledati. Ne veš, ko stoji, pomeni to ful... Tebe kot osebo te zraste, da ko rečeš neko foro in se noben ne smeje, da občutiš ono bolečino in da gre skozi tebe in pol si dosti močnejši človek, pol, razumeš se mi zdi. Ampak uniki ne znajo tega, da se ti nekdo smeji, ker si tako slab. Moje ne možeš biti stand-up komik, se mi zdi. Moraš to znati potrpeti, to bolečino. Če nimaš malo debele kožen. Ja, ja, je res. Ja, ja. Preprosto, večina komedije je v bistvu failanje. Večina komedije je pisanje štosov, ki ne delujejo, ki ne zapalijo in ki ne bojo šli nikamor. Ja. In če nekako ne preživiš to in se ne sprijazniš tem, da nisi perfekten in ne bo vse, kar rečeš, avtomatsko smešno, pol ne bo šli nikamor. Ja, itak, itak. Meni je bilo zdi, ki sem prav takrat prvič, že tipo 5 let sem delal tako skeč in to malo online in se tam vidiš, ok, narediš video in spodaj piše, a smešno za pošerajo, video gre viral, viš, ja, ja, ja. Ok, ne, imam fore, je smešno, je to, ako priješ na oder, tam imaš poveš foro, ali je smešna, ali je smešna. Mm. Vidiš tako in to je... Ja, ja, ja. Realizacija je dobra, no. Na videu je tako, da če kakšna fora ni top, ne bo toliko bolelo za naprej. Ja, ki ne veš. Na odru, če ena fora vmes je slaba, jih boš zgubil in naslednja fora ne bo toliko delovala. Tako da je ful bolj, ko bi rekel, dosti težja publika je dejansko ta uživo, kot pa na vidih. Dosti težji format. Ampak je pa ful hudo bilo sprobati. Ne valjda, je pač. Zraven. Da vsedno vidiš, ok, je smešno, ali ni smešno, noben ga bullshit vmes. Ja, tako da je bilo ful hudo. Pa tudi ne vem zate, kako ti je bilo, ampak ko sem šel jaz prvič na oder, je bilo tako adrenalinsko, kot da mi je v prometno nesrečo ali nekaj takega, res. Je bilo ono, veš, da je bilo grozno in ne spomniš se točno, kaj se je zgodilo in tako je mimo. Oh, fuck, ja. Zgleda, ko se je zgodilo tako v trenutku, veš. Je... Ma jaz sem tako zareč malo navajen nastopa, tako da na odrih ne spet toliko, ma mi ni bilo tuje. Je pa res, da ko sem dal cel svet skozi, sem bil, fuck, to je bilo za 3 minute. Člani so mi rekli tako, 7 minut pripravljen. Ja, ja, ja. In sem bil, kaj zdaj? Nič, fuck it. Povedal sem, kar sem povedal, grem, vzamem telefon in vidim 7 minut. Ja, oh, fuck, ok, ne, nice. Čas ti mine ful hitreje tudi. Zdaj, recimo, dosti časa nismo nastopali, oziroma so nastopi bolj redko. Sem zadnjič nastopil v cirknici in govorim in štekam, mislim, na zadnjem štosu.
Star, jaz nisem na odru več kot 5 minut. Kaj the fuck, ne? Kaj, je kar je, kot si ti rekel, pojel do konca, jebi ga, če sem zajebal, sem zajebal. Prijem dol, malo sem bil dolg. Kaj? Ja, sem bil 20 minut, smo rekli 15. Okej, okay. Dobro, da nisem še enkrat dodal, kot sem zamišljal. Pač ful zgubiš, ko ja, enkrat zalaufa. Čisto, čisto, čisto. Na istem nastopu, stare, vsi bi mogli niti nekje 15 minut, tip je naredil 45. Wow. Nimaš občutka, res te zanese. Wow. Čeprav pri njemu res malo tako stari dej. Čekaj, on je na Sloveniji ima talent, govori, ne zdaj? Ja, ja. Ja, ti, ko je bil moj prvi, ti si bil tam za mojega prvega, ti si od večer. Sem, ampak nisem ful poslušal zaradi tega. Abem. Kar pa sem, mi pa bilo zelo dobro za prvi nastop. Malo se je poznalo, da nimaš toliko treme kot nekateri, ki so prvi na odru, in štosi so dokaj delovali. Mislim, to je precej za dodelati, ampak so pa delovali. Tako, za prvič, jaz sem rekel, za prvič po mojem je bilo. Bilo, bilo, cool, bilo, cool. Za prvič desetka? Ne. Ampak, ko je bilo drugič? Drugič, si čukaj? Ja, ja, drugič sem več poslušal, ki sem bil prvi, lih zaradi tega, da sem v tem fraj. In je bilo malo boljše, par stvari mislim, da si izboljšal, kot se spomnim. Mislim pa, da se je bolj videlo, kje pričakuješ smeh in ga ni. Prvi si šel bolj tako čez. Ja, ja ne, to je res. Tle pa si se ustavljal, da se folk lahko smejal, kar je dobra stvar. Ampak se je potem zaradi tega bolj čutilo, kje pričakuješ, da bo smeh in ga ni. In zdaj to je super, ker zdaj veš, kje popravljati. Ja. Yeah. To ni sploh ni bil dis dejansko, to je na open micih se to dela, se preizkusi, ja. A ta štos deluje tudi na drugem folku ali samo na meni, ker je res... To sem ful videl, ful je odvisno od publike. Ja, čisto. Res lahko imaš dobro foro, ampak ful odvisno od publike, koliko ta fora dobra. Je čisto, na enih večerih razfukaš z enim materialom, na drugih večerih isti material te hladno gledajo. Sem jaz debil ali vi? Kaj se dogaja tle, stari, nekaj ništiva? Je bila ena fora, se spomnim, na prvič sem rekel, sem dobil tako enega. In drugič folk se hardcore smejal in sem bil, oh, wow. Si pogledal potem, si kaj drugače povedal ali kaj fora? Ne veš. Malo drugače sem ubesedil, ma sem videl pred tem, da je bilo ful mladega folka, ki prvič je bilo ful mešano, drugič so bili samo več ali manj sami mladi. In sem bil fiks, da bo palilo in zato sem malo drugače, bolj samozavestno povedal in je res ful bolj zapalilo. Ja, ja, v temu je ful razlike, kako tako da... In seveda v publiki. Kaj mislite, da se ljudje začne smejati, zato ker se nekdo smeji, nekdo se začne smejati, ne? Ja. In potem se začne še ostali smejati zaradi tega, ali ta smeh se tipo nalezejo, ali samo ker je določena ciljna publika, ki ta fora leti na njo. Zakaj se potem smejijo vsi, ali samo eden ali nobeden? Ja, dosti atmosfere, do, ko se drugi smejejo, tako vleče notri. To vpliva, ne? Ful. Ja, itak, sigurno. Mislim, če gledaš, kdaj kakšen stand-up special tako doma na računalniku ali pa tam uživo, vse drugo. Uživo je pač stokrat boljše. Ja, ja. Ne, ki se mi zdi, da lahko tudi se zgodi, da imaš ful dore fore, ampak ker nekako ni se začel nekdo smejati, ali pa ker prejšnja fora ni bila dobra, tudi naslednja fora, če je bila ful dora, se zaradi prejšnje fore ne bo smejali in obratno. Če bo smejali eno slabo foro in se bo smejali zaradi prejšnji fori, bo se tudi tej. Ja, več stvari je, zakaj. Ful je pa me to vse prepleteno. Če jih na eni fori zgubiš, bo na drugi fori se smejali manj. Ja. In potem, če nimaš ene dobre fore vmes, da jih dvigne gor, je tak malo domino efekt. Ja, ja, in se poruši. Bo se ubit slabše, kot bi lahko bil. Ali pa recimo, če imaš tak material, ki malo hodi po robu, in eno foro zajebeš in se jim zamiriš, pol na mesto bi se ful smijali, ono, li za tega, ker hodiš tako po robu in ker si tako out there, potem bojo samo... Ja. In še ena stvar, glede tega, kdaj se smejo, ne? Recimo, veš, te večji komiki, ne? Chappelle in te, ne? Ki... Aha, smisli trojcer. Ne, veš, ki plačaš, da greš njega gledat. Ti se boš smejal. Pač, veš, okay. Kaj, ker nije open mic, star. Ne, veš, kaj mislim, veš, ko plačaš karto in hočeš njega poslušati, če bo slava fora, se boš smejal. Ja. Veš, kaj, to, ne, se mi zdi, da je tudi full... Veš, ko si jak, je dosti lažje biti res jak, pol, ker pride v tebe poslušati. Je full prednost v temu, ko imaš svojo publiko. Ja, si ti všeč, tvoj stil všeč in ki verjamejo, da si smešen. Ko ti priješ na publiko, ki te ne pozna, ti moraš prvo dokazati, da si smešen. Ja. In če jim dokažeš zelo hitro, da si smešen, super, pol nastopa je rešenega, tudi če kaj ne bo delo, rekel, in boš rekel, ta pa ni šla najboljša skozi, se bojo smijali na to, ker vejo, a, ti pa smeša, čakaj, zemo, čisto zaradi tega, veš, tako da, publik je zajebano. Ko si tako velik komik, je pol delo že narejenega v bistvu, ja, ja. Prej sploh stopiš na odr. In tudi, kot si rekel, ko plačaš in priješ tam, si, ko plačaš 50 evrov, ali koliko je zaitna špela, si želiš smeha, si res uno.
ko priješ tako slučajno, ker nisem imel kam drugan dat, nas poslušati na open mic, ok, bomo videli. Ajde, nasmej me, da te vidimo, ajde. Pač, try me. ja, je malo drugačen pristop pri folku. Malo drugačen odnos. Ampak malo mi všeč tudi ta tough crowd moment. Je, kul se pa te malo zafrkavati s publiko, če komu kaj ni, ali kaj takega. In ko testiraš fore, je res dobro, da so zajebani. Ker če bo deloval štos na publiki, ki je res zategnjena, pol bo deloval tudi na splošno. Ne? Če pa testiraš fore na publiki, ki je preveč, se smeje na vsako stvar, pol ne boš sploh zares vedel, kaj delen. Kaj, ne, ne. Meni je bilo ful všeč, Bergant je zadnjič meni, da ne vem, ali prvič ali drugič, že sem jaz bil, je testiral fore. Ja. In je prišel gor in rekel, kest člani, jaz bom zdaj testiral fore, vzel knjigico, povedal foro, koliko smejal, rekel, ok, to je dobro, šel naprej, povedal foro, tišina, ok, dobro, to bom zbrisil, to je slab, in tako ful kumira od smeha na to njegovo poštenost publiko. Ja, ja, je tako je. To se mi zdelo meni nekaj najboljšega. Ja. Si je, si je. Samo to je res nekaj, kar si lahko privoščiš več manj na open mic. Ja. No. Če imaš pač dejanski nastop. Če nekdo plača. Priješ gor, da, ja. Dobre. Ne bo šlo, niti za Bergante ne bo šlo, po moje, ampak ja. Kdo je zdaj v Sloveniji zdaj kao najbolj kao jak komik? Razen tebe, zdaj pa čakaj, ja, jaz. Koga bi dal? Kdo je najbolj jak? Kašni je. Recimo, da bo prišel in bo ona publika njegova. Ne vem, da bo... Ma ne, za reči, po moje reči univerzalno. Tako da rečeš, evo, tip je na slovenski sceni, pa zdaj tip dominira, zdaj tip je zdaj glavni. Vrto ni enega dominantnega, I guess. Ne? Al... Je, mislim tako, je par komikov, ki so največji in ki bojo prinesli največ publike. In to je dejansko največje merilo za vse ostalo. Okay. Recimo Valič, spoh Audič, ne vem češki nastopa za res, ampak oni so po moje največji na slovenski sceni. Res? Po moje. Jaz sem poslušal od Valiča v zadnjič, pa not my piece of cake. Meni osebno tudi mi ni bilo. Vid ima ful tak material, ki ni toliko narejen za mlade moške, v mojem. Če gledaš njegove nastope, ta seks po slovensko, pa to, ki ima na netu, je full for na seks in tako narejenih... Štaki bolj... mladi itak ne delamo. Ja. To še da je fokus. Ja, je ful takih štosov, ki so mislim, da malo bolj ciljeni na... tako starejšo žensko publiko. Ja, ja. Kar je genialno iz vidika obiska, ker mladi ženske bojo prej dali keš iz nekega razloga za prijeten nastop in jih bo prišlo več in bojo može pripeljali sabo in tako dalje. Zdaj tega obisk ima ponovadi ful dober vid. Ja, ja. Tako ja, humor ima pa tak, da ne vem, meni tudi ni toliko všeč kot kakšnega drugega komika. Ne? Ja, ja. Malenko se vseeno bolj tako varen, mislim, je prava beseda. Varen in širša publika, da se ja, ne smije, ja, to je njegov trik. Ne? Ja, ja. Kaj je že en, ki je imel ono foro z ono baklavo, kaj je že bil, veš ono, kako je meni, uno je bilo pa meni, uno je bi meni najjači odrezek, odrezek, jaz sem umiral od spod, to sem ti pokazal, jaz sem to pokazal zadnjič, jaz sem bil ono, a si veš, če lahko pogledate cel special, če se učlanite na moj kanal, brez kaj sem ga sproduciral za novo leto, mislim lani, ker ti bi hotel ga za skoraj nič denarja prodati RTV-u. On bi res dobro. In je napisal, oziroma celo za stojn ga je hotel prodati RTV-ju in kako ga bojo predvajati. Zastojn prodati. In je pisal, ej, bi še kdo prišel zdraven, lahko še vi posnamete eno uro materijala za stojn za RTV. Sem upisal, nehaj, na tukaj ti dan keš, takoj, in posnami z mano. In sem ga plačal, sem plačal ekipo, smo posneli. Nice. In, to damo link lahko. Prosim? Do tega lahko damo link. Ja, lahko, ampak je samo za članet. Tako, ja, bojo se mogli učlaniti. Ja. Mašun je referral link, da seveda je prišel od nas, da imamo procent. Obstaja, žal ne obstaja to na YouTube, če ne bi to delo vaš čas. Ja, to je bilo jako. Ampak res se splača učlaniti samo za to pogledat, ker je ena ura čiste zabave. Koliko je? 3 evra, ne? Koliko imaš? Ja, 3 evra. Ja, pač tip je res dober, še uno je cek. Uno je bilo tako dobro. Ta special je po moje najboljši slovenski stand-up special, ta slaba družba od Baltiča. On ima tudi, veš, ki govori tako, veš, se tako so upada z njegovo vsebino, da je... Tip je v bistvu je ful tako komični genij, če mene vprašaš, res je ful smešen, pa sam tako avtomatsko je smešen. Ja. Zna, tako pride, veš, ono. Ja. In ful zabavno, ker tako drugače pa je tako bolj resen in tako malo sramežljiv. In je pa mislim, da totalno komercialno nesposobno. Res, ker rabi, rabi producenta, ali nekaj. Res, ker tip s takim talentom, da se ne proda boljše kot to, je žalostno.
Tip je res super talentiran, ful v redu kod oseba, sem opis, da imate na prodace, pa ne zna za pokurca. Wow, sem rekel, sem on zdržoval s kletvicami, sem jih šparil do zdaj. So. Vidiš, kaj mi delaš, Admir? Ne, pač ful v redu in to, ampak žal pa prodace, pa res ne zna tako dobro, kot bi se lahko kar jaz. Ma ful škoda to videti, ne? Takega tipa, ne? Ja, škoda, res, ampak... No. Ok, torej, on je najbolj... Ne, kdo smo? Valič, Valič, Valič. Ja, ja, mislim, to pa je zdaj ta primerjava, ne? Ja. Meni Admir je humor, mi je ful bliže. Ja. Kot si rekel po moje vid, pa ima vid tudi dobre joke, ne? Ki se tudi meni všeč, ampak nič ne pride na nivo... Ne pride do duše, uno, notri, veš, ja. Da ti ja. Te vrst ne smeji, ja. Veš. Ker ono poslušaš si ono... Mm. Veš kaj, vid se mi zdi, kot da hočeš imeti nek, mislim, ma, nek relatable bolj joke, ta... Valtič pa ti pove osebno zgodbo na tak način, da se ti poščiješ od smeha. Ja, ja, ja. Storytelling. Je ful drugačen stil in, kot pravi, meni je ful bliže to od Admirja, samo vice pa prodaja ful več. Ja. Mislim, to je tako, to je dan in noč. Mm. Veš, je... Ja. Tako da, ko reče nekdo, kdo je najboljši komik v Sloveniji, ne vem, kaj mu reči zares. Mm. Je par, ki jih meni ful dobrih. No, kdo je tebi najljubši? Mm. Lahko povem tri, ali... A, bem, ali tri. Top tri. Ok, Admir Baltič, Gašper Brgant in Perica Jerković. No, oni so gori. Ja. Od Perice sem tudi gledal, na, on ima na Vojo, to se mi zdi gor uspešno. Tudi special. Na partiji so dobiš. Mislim, pa je, ne vem. Zdaj pa je nova verzija partica. Sem videl. Tak je zgorel strežnik. Čak, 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 ne, pač, kaj je zdaj tle voham nek bif za Baltiča. Link in bio, za Perico pejte na partis. Glej, eni delo. Eni delo vzame, drugi ne, kaj ne reči. Sorry. Ne, ne, se dejansko snemamo v ponedeljek nekaj z obemi, tako da... Oh, nice. Ja. Se ne bo prišlo ven do ponedeljka, tako da boste že... Se, ki to bo šlo, veš, uf, veš, yeah, vsi izvedli. Kaj, rekel žerjalno? Uizi, uizi. To ni disanja, jaz ne vem, veš, nisem na tem nivoju še disanja toliko. Kao se zadržujemo nazaj še... Videli, kaj bo zdaj... Prvi podcast, ki smo imeli, sem jaz... Veš, jaz sem kao ono rekel, kaj bomo to govorili, in ti je dal to notri. Veš, kao, ko jaz disem nekoga, kao za jebanci, in ti je dal to notri, razumeš, podcast. Ki ni bilo nič takega, pač res ni bilo nič takega. Pač res ni bilo nič takega. Ja, to si tako povedal, pač res usprni. Še jaz sem podpiral to tvojo sprnjo. Pač oni govorijo in jaz sem tle pač si delal gluposti in to, da se je res tekalo, da je sprnja. In pol to, a ma ne, nočem, da to prije notri, ki folk bo mogoče narobe vzel. Ja, ne, se folk je dejansko zamrljiv, ampak večinoma... Ja. Ful je tako, ful se vidi v bistvu, da folk je več časa na sceni in je bolj vseeno. Ja, ok, ja, to je tako, ja. Ne vem, če imaš nekog, ki že leta in leta dela in je že stradnik, ne vem koliko časa, bo ja. Ok, nekdo se zafrkava, cool. Če se zafrkavaš z nekoga, ki je malo bolj novejši in ki se hoče uveljaviti, tam bo ful drugače. Maš tako, daš mu še ono prepoznavnost, ono, ko se zajebavaš. Ja, se je ful protiproduktivno, resnično. Ja, ja, razen, če bi to delal za nalašč, za ja. Nek bif in nek to, potem je cool, potem do it. Si ti bifi kao neki. Jaz sem si bumbar, stari, sorry. Ja, ja, ja. Ne, se mi smo rekli, da bomo vzeli z našim podcastom prvo mesto v Sloveniji. Trenutno so kao Femiči najjači. Una, dva. Ja. Ja, številke kažejo tako in čarti kažejo tako. Zdaj osebno ne bomo šli še tam, ker smo rekli, nismo še dovolj jaki, ampak pač Femiči paste se nas. Ne bomo še nič rekli, ker pač smo malo premajhni. Ja sem bil zdraven, ko je bila najavljena postka vojna, ne moram verjeti. Točno tako. Za oba sem bil nastopat, zaz, na koga ne navijam, ne vem. Fejniči. More like lejmiči, am I right? Dobro, vse so vredo. Se so cool, se so cool. Imajo naš ring light. Ba dva. Jo. Brgant in Papič. Imamo še spletno trgovino z ring lighti. Temi, ki te osvečujo. Ja, in drugače smo jim poslali takrat ring lighte in smo v enem podcastu omenjeni njihove med prvimi. Ja. Pač še prej smo mi začeli to, ne? Imamo te lučke in... Ja. Tako da... Rabiš luči? Nimaš luči? Imam luči sicer, ampak te zgleda ful bolj fancy od mojih. Ja. Ja, kaj, če jih omenim, jih še enkrat. No, da bojo vedeli, o kirih lučeh govorimo. Ja, kjer luči so? Govorimo o luerbeauty.com, najboljši ring lighti v Sloveniji, kvaliteta, garancija, svetilnost. Glejte, kakšen fajn ring light, jaz ne moram verjeti. Kupi. Povej, si že izkusil, kako dobro svetijo, je res? Super, je. Nisem bil še tako dobro osvetljen v življenju. O moj bog. Če snemam svoj porno film, prijem sem. Imamo kakšno kandidatko, javi se v komentarje.
kandidat. Vejo, kje me dobiti, vejo, kje me dobiti, ne skrbi. Sem videl tvoj Instagram post, kaj je bilo ono, zmagajte mene, ali kaj je bilo? A on giveaway iz 8. Ja, pred. Je bilo uspešno. Ne bom se jih hvalil, okolje nisem tak človek, da bi nekaj razlagal te stvari okolje, ampak recimo samo, da je lahko uredno, kaj ne rečem. Ja. Ta 8. marec ponovimo. Jezus, to je bilo za punce drugače, ampak ne bom premislil. Ja, ajoj, dobro, to sem tako rekel, ponoviš, to sem mislil, no. Slovenščina na 4. Okay, sem malo tam zaskrbelo, kaj sem, kam sem bil povabljen točno? V kaj se bojite, kauče ste menili? Kam si bil povabljen? Sem slišal že o casting kauču v show biznisu, nisem vedel, da bo tako trd. Kako? Znaš, da je, možeš, da mora biti. 260. Ne, ne. Kaj, ti live streamaš zdaj? To, ne, nisi dosti časa. To je bolj novo, ne? Ali ne? Live streamanje. Ja, live streamanje. Ok. Ok. Tako da to delam, ja, od takrat, marca, aprila, ko se to začelo. Intonationi so, gre to? Ja. Hvala slo muzika, me doje. A ta tudi, tega sem videl, tega sem gledal, Pero ta full donira, ta slo muzika. Ja, on je nek tak angel varu v slovenske YouTube scene, ali nek, ti pride in ti fukne 100 evrov na live stream. Fak se je zgodilo nekaj. Je, ne vem, ne poznam ga osebno drugače, ampak deluje tako. Ja, slo muzika si je dal ime. Ja, ja, nek tak mecen slovenske YouTube scene. Je. Priden. Ja. Top. Čau, slo muzika. Ja, ja. You wish, ne. Še malo vam bo rabilo, da prijete do njega. Ja, on je nad 30 jurjev pridel. Koliko, ne? Ja, to je nekaj, začne se potem malo zanimati za to, kaj delaš. Te čakamo. Muzika car, drugače. Ti tudi na svojih streamih je ocenjuješ? Ma sem imel enkrat z Vauksom Smasher Pass. Ohoj, nice. Smo delili smash burgerje, to nekaj jih stisneš. Sem zelo fotko primerno. In to je bilo to, kar sem imel v bistvu. Drugo pa ne, večinoma ne. Okay. Mislim, da je taka frka, drugače veš, da bi da, v vseh časopisih nekaj. Valjno, okay. Stari. Vse to je šlo res viral. Ja, je, je, je. Bogi Gregi. V glavnem. nič, imaš kakšne hobije? Tle športni avti in to neki škr škr se še čim ukvarjaš in tako. Postava, kot vidite. Glavno športni avti. Športni avti, igram fuzbal. Pa, o, res? Ja. Pa igram igrice. Kaj sem? Igraš igrice? Kaj imam še od hobijev? Dejansko to je dobro vprašanje. Odkar delam komedijo in to, se je ful zmešalo hobi. In služba, okay. Vjeno, veš, je... Hobi ti je postal služba. Ja, praktično, ja, ja. Moj najljubši hobi vseh časov drugače. Nisem mogel verjeti, kako je to carsko, da greš na večer, komedije, nastopaš tam z drugimi komiki, se zafrkavaš z njimi v avtu nazaj, se imaš ful dobro, nasmeješ publiko. Jaz nisem mogel verjeti, da te plačajo na koncu za to. Ilo preveč cool. Nisem imel še tako dobrega hobija v life. Fak, to. To je jako. Folk hodi neke večere salse, tam neki den se te razumeš. Ti se imaš dejansko fajn in te plačajo, ne ti njih, oni tebe. In še kakšno nasmeješ v publiki dol, ne? Tako je. Prijetno se mar se kaj da. Se malo omehčajo, ne? Ko se nasmijijo malo, ne? Je punce, to vedno prve rečejo, da imajo rade na tipu smislu za humor. Ja, ja, to je res, ja. Dej, glavno, povem malo o tem hobiju s tvojim športnim avti. Mislim, da zdaj vemo vsi, da kjer je avto, mar sem tudi jaz videl že, on je vlog tvoj. Yeah. Ko si naredil, to rekam, Porsche 911 Turbo S. Ne Turbo, to je Turbo. Ne, to 2.4, tako da takrat ni bilo še S in teh starih stvari. Ampak, če bi bilo, bi bil, ker ima še ta nek performance package dodatni, večji turbo, večji interkulerji in poleg tega je še malo pridelan Krapovič spuhi. Škoda, ker bi mi pripeljal, pizdri, ja. Ej, to da, ne morem vrjeti, da sem dejansko zaklenil kartico na to avto. To je bilo čisto prijen tam, da bom odklenil. Še šel sem na bankomat, dvigniti 50 evrov v manjših bankovcih, ker iz nekega razloga ne moreš plačati s 50 evri v kosu parkirnino. Šel sem še to razmenjati. Prišel tam in videl, da nijem kartice, kaj me zafrkavaš, okej. Ne moreš priti v avto, do avto. No, priti v avto, se pač, okej, okay, me bo že kdo spustil notri, ampak tako na hitro, da ne zamudim sen, sem potem samo šel s drugim avtom in to je to. Valjda, valjda. Ne, ti povej, glavnem, kako si se odločil, kako si se odločil, da si už kupil to avto, mislim, kako je to prišlo, z dolgo časa želja, kako to zgleda? Ta avto je malo izbral mene, v resnici, mislim, jaz izbral avto, prišla prilika in se nekom... Gremo si malo privoščiti, živi se enkrat. Sej raz, sej raz. Malo sem imel tako krizo srednjih let zgodnjo, ker me je po 10 letih pustila punca, ko se neko nekaj moram malo narediti v lajfu, da se malo dolažim. In to se je izkazalo za krvno dobro. Je kar, ne, kot veš čas omenjam adrenalin pri komediji, tle je isto ena lepa doza, ne, ko ga prvič voziš.
Ja, valjda. Ker nisi pljunga župnika, se spomnim. Ja, ja, ja. Uri župnik je član, ne, ja, drugače. Ja, ti je ful član. Ja, ja, ja. Tip je res car. Če gledaš Martin, shout out. Kje si Martin? Martin! kje si bil kaj tako najdlje z njim, da si šel res kruzat? Nisem šel toliko, ker mi je ful žal delati kilometr. Ampak do Bele krajine je najbolj daleč, ker sem šel za staro mamo z župnikom. Dvakrat sem šel že enkrat prej, samo tako malo na počitnice do sorodnikov. In to pa sem šel potem njega prav peljati. In sem dejansko štirkrat se vozil v enem dnevu čez Gorjance. Kar je ful, ful lep plat za se voziti. Res ful priporočen. Cesta je lepa gladka, kar je ful pomembno pri takem avtu, ki je tako trdno. Nizak je. In ovinki so lepi, res je ful carsko. Samo četrtič, ko sem šel čez, meni se več tako ni dalo. Je te zmatra, ne, on ja, je avto tudi. Zmatra, ful, ja. Ono ni za se voziti v Ljubljano v službo. Ne, ne, brez veze. Še ne že tako porabimo tako, da ti je žal in vse. Nikomu od, vsako razpoko na cesti čutiš vse. To je res športen avto na hard. To je avto za malo adrenalina. Nürburgring. Nürburgring varianta. Ja. Bolj take scene. Ja, top, top. Ne, sej, meni so tudi pršej. Jaz bi to imel pršej, ja. Mogoče, mislim. Viš, kaj mi niš kova? Zdaj na obali nimamo nekih ful epih cest, da se jih vozit. Ja, ja, ni toliko tega spet. Ne. En par se jih najde. Jaz sem malo raziskoval in pač najboljši itek je še Črni Kal pa tam okoli. Ono so najbolj taki vinke, da lahko malo testiraš zmogljivosti, drugače pa Kubet. Ono podgorna Kubet je... A je oni ovinki, ki so gor, ja, tam, ja, ja, jaz sem z motorjem včasih. Ja, ja, tam je, ja, ja. Može biti previden sicer, ker te preseneti, ne, tako da ja. Itak vozim čim bolj varno, kar se da, ampak je pa lepa cesta. Ne, res, ja, <Tore. laughs> imaš vsake toliko v avtu kakšnega psihiča, kot recimo moja mati. Smo se vozili tam po njih cestah in tako gledam, ne vem, če bi šel prehitati, pejdi, pejdi, ma, ne, pejdi, pejdi, okej, okay, ajde, se prehiti menega, gdje še drugega, ne, ne bom, ne vidim nič, kaj si zmešan. In kar te prigovarja, veš, a po drugi strani sem šel z enim kolegom, ki ne bom omenjal imena, in z njegovo punco, in punca je sedela od zadaj na tamalih zicih in je bila, o, oh, cool, cool, cool. On sprej bil, Na zadaj še bolj te zjebe, pizdari. Na zadaj je ja, bolj sahljivo, ampak ja, je bil odspredaj in pač ni navajen in je bil tako presran, da nisem mogel verjeti. In ponovadi folk tako, na začetku je prestrašen in pol se malo navadi. On je šlo samo na slabše, dovolj, ustavi, ustavi. Prav bala. Ima, nisi ima nobene pizdarije še na cesti nikoli, je? Ne, ne, ne. Jaz pa menil štorijo od iz srednje. Pač, ne. Moj kolega je imel golfa dvojko in se jo je malo znižal. In gremo mi se vozit. In smo šli na staro Šmarsko. In tip, veš, ono dej, gremo v izi. Mene je bilo malo strah. Ne. Smo bili štiri v avto ali tri. In tip na puna štekaš v ovinke. Je zakačil s kolesom notri v kanal in ga je odbilo v drugo stran v ograjo, razumeš? Jaz sem bil tako trd. Jaz mislim, da bomo umrli. Če ne bi nas rešil, bi šli fucking dol v prepad. Yeah. In to ti ustane, veš, notri. Ko, stari, in ono, veš, se greš, veš, ono, in golf dvojka. To, da bi se prevrnili, stari, bi šli vsi. Ja, to nima nekaj roll cage ali notri. Ne. Stari, in zniža neki, veš, kao, ampak ono, veš, ki še si, hočeš biti frajer, ko si mlajši, Tujno, veš, ko si isto, ko si mlajši, si pogumem, da sektaš brez kondoma, ki tebi takrat ne pride, ne? Ampak, veš, ko si starejši, tega ne boš naredil. Ne? To je ista logika, ne? Zdaj ne bi divjal po cesti, tako ko razumeš, ne? Tako da ja, bala, paste na cesti in paste med seksom. Ja. Poči guma lahko pri obeh variantah. Ja, njemu je počela guma, mu je prebil ono vrubnik, ja, ja, ja. Ne? Izdarija. Ja, ne, jaz pa sem imel kakšne manjše probleme z avti ali pa kakšne manjše nesreče, ampak nič večjega nesreča. Hvala Bogu, jaz sem se parkrat že tako malo. U, ampak krajši. Zdaj, kje rukneš tako, veš, nekaj prokiranje ali kakšne tačega. Jaz sem se jaz spokal enkrat. Enkrat sem spokal na eni na garažni hiši. Ja. Si ti je nekdo nekaj obrne na streho, naravno, nema. Sem imel Volvo ta 240 Polar. Aha. To je tipa ona barka od avta, razumeš? Ja, ja. To je tamo samo zadnji pogovor nobenega velona. In gremo kao driftat na streho. In meni jaz gubim nadzor in sem se spokal v kandelabr na strehi. Gor. In je bilo tako, jaz malo grem dol, se vozim z one garaže. In tako eno kolo. In pridem in parkiram avto in kličem očeta. Tata, jaz sem se zabil z avtom. Kaj si živ? In on, jaz, ja. Okej, okay, znajdi se. Tipo ono, veš, tako ni ono. Tipo sam si živ. Ono, dobro, spokal si se, znajdi se. Ja, ve, da je to učne izkušnje, ne? Je, malo ta flova rabiš v takih situacijah. En kolega je bil z mano in tip ima še vedno neke traume predavti od takrat. Ja.
Ja, šta kažeš, oni Wolf za 400 podarima, 2 metra hao bez prede, razumeš? Yeah. Ono, ti se spokaš na ven kamzer, baš ništa redu, razumeš? Mm. Ampak ti imaš vedno traume, ono, tako da ja, fakt, to je bilo, to se spomneš, bala. I ja sam stao brzo ga auto, ki je bil tako lep. Mm. Ja, no, zade, imel gret je sve dežav, stari, on je auto, star 40 let, ono. Mm. Jaz se spomnim, ko imam jaz dobre kolege, sem pri moji noni na parkingu, imam full majhni parkingi so in sem pač en avto sem ga ruknil, sem ga podrsal. Yeah. Grem iz avta in moja nona gore na balkonu lih bi maha, ne me pozdravljali, jaz se pogledam tako, fuck, kaj narediti? In moja nona meni, fuga vijo, ti beži, ti fuck, beži. Jaz so, okay, dobro, grem v avto, spizdim in kličem hitro mojega kolega, že tako 5 minut od mene, fuck, dej, ti si majstor, imaš vse te paste, brusilne, dej, kaj imaš, kaj, kaj se najdu, pizde, sem podrsal v avto. Fuck, ne to vem. To za svojega si klicala, za tega, ki si ga podrsal. Ne, ne, pač, to je moj avto, ki sem drsal. Ti pa, veš, sem iz dobokava, veš, da frka, kao da njem, oh, tu nekaj avto, ki ga je podrsal, da ga hitro zrihta. Fuga vija, fuga vija. In gledam tega kolega, neko, fuck, ne vem, pogledam, ma nimam nič, veš, fuck, dobro. In je rekel, jes, zdaj grem na garažu, ne, meni dmovo. Je rekel, dobro, dobro, ma nimam nič, fiks nimam nič, okej. Okay. Čez 5 minut vidim, jaz tam gledam moj avto, neče lahko, kaj jaz pravim zrihtat, kaj iščistit. In prije ta kolega zraven meni, jaz, fuck, fuck, reči mi, da si našel, kaj, kaj si prišel? Ne, ne, nimam nič, sem se ti prišel smijet, kakšno budala si. Legit, je prišel, sem sedel v avto, se pripravil do mene, rekel, ne, ne, sam sem se ti prišel smijet u faco in da vidim, kaj si naredil. Yeah. In kaj nimaš nič sabo? Ne, ne, res, nimam, lej, nimam nič sabo, samo smijat sem se ti prišel. To so kolegi, to so kolegi. Ja. Zadnja nesreča, ki sem imel, mi je en motorist priletel meni v avto. Ovijo. Kjer je avto? Tako usral, tek tle. In jaz sem se tako usral za popizdit, ker... ja, ne veš, če bo živ tip, ja. Kaj? Ne veš, če je živ tip, palo. Ja, sej, sej. To. Jaz sem se vozil na Goro Roko, v bistvu sem šel, so nastopali Kokošar Fabrigant, in šel zdravil malo družit se z njimi pa pit. In... si vzel še enega člana sabo. Ni bilo danes. Si hotel pridružiti. Se vozim in neki avto mi hodi nasproti in naenkrat tako 10 metrov pred mano ven skoči motor in gre prehitevati, ki mi ni videl. Jo. Res čisto malo pred mano, jaz takoj zabremzam, tip so straši, zabremza, pogrne potleh in mi bočno zleti v avto. Čisto direktno spredi v avto, mi zleti bočno in jaz sem mislil, ta tip je mrtel. Jaz sem mislil, sem ga direktno napolnil. Ti bi je ostal, ne? Ti bi je ostal, ne? Ja, ja, ampak pazi, ne samo, da sem ga jaz nabasil direktno njega, ampak še na drugi strani so šli avti mimo. Če ga ne bi jaz povolil, smisel ga bojo oni, smisel ta tip mrtv, to je konec, okej. Okay. Oh, samo se štiri dal in prvo, prosim, nisem upal pogled nazaj, ker sem bil, ta tip je gotov. Pogledam nazaj in tip ustaja, se pobira. Oh, hvala Bogu. Jesus fucking Christ. Sem hitro postavil ta trikotnik, tekel do njega in stari, vsedi se, ne stoji, stat, lahko nekaj narobe. Ma ne, se mi ni nič. Tip je prvo, postavil prvo trikotnik, pa ne ga šel pogledat, veš kao Uizi, vse od avta, vzel trikotnik, postavil oni tip, tako, ma kim bil že... Počasi, počasi mu je rekel, ono, čakaj da postavi trikotnik. Ne, po strani, ne, ni bil tako blizu, ker pač je bila... Ne točno, kar bilo, ampak bil kar nekaj strani, nisem bil tako blizu njega. Ni mi ostal na avto, se je odbil naprej, ne, se zakotelil. A, okay, še dobro. Ja, ampak nisem mogel verjeti, kako blaga nesreča na koncu bila. Tip je malo popraskane členke na roki. Ma je imel uno ja, je imel tuto. Ja, veš, če imaš to tuto gor. Maga, sigurno, ja, maga, ampak stari, jaz sem mislil, da tip je gotov. Res. Bala. Ker ni šel počasi, tip je kar pripizdo, ne. No, tako bala. Da, to sem se pa tako sravo, nisem mogel verjeti. Bala. In na koncu je cool. Moj avto je bil vozen celo, sem prišel z njim domov v redu. Ubam. O, tipa, motor je bil total, kaj sicer, ampak. Jo. Jo, sem zdaj spolnil. Je bil na CP vprašanje za ta trikotnik. Mm. Kaj narediš, ko vidiš na cesti ta trikotnik? A, upočasniš in se ustaviš. Mm. B, greš mimo. C, vzameš trikotnik in se odpelješ. Res, okay. To smo umirali, cmega. Res je bila opcija, vzameš trikotnik in se odpelješ. Okay, se to je opcija. Pojo se nekaj stvari, kaj narediš, ko je problem na cesti. Daš po gasu, da se čim prej mimo. Ja, to bo rešitev. Če je let, kaj daš po gasu, da ga manj čas voziš po njemu. Res. Tehnično, to tehnično je res. Ja. Tehnično bo že manj časa na njemu se vozi. Tako da gledaj, ne vem. Mislim, vedno so eni take zdraven, ki prav dajo uno. Ni test, če znaš predpise, je test, če si prizadet. Če to obkrožiš, stari, ne, ti ne damo izpita nikoli. Ne moreš več polagati, razumeš? Bog, si bila ti tista, ki sem jo na prevozih zlorabo. Je? Okej, okej. Jaz moram iti nekaj. Ja, ja. Pišta, sorry, meni je bila ta huda. Ma dobro, ti si tak čudan. Jaz nisem gledal njenega zgodnjih del, ampak zdaj, ko vidim, sem malo tako... Ne, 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 jaz sem samo... A boste kavo, gospa? Ko je bila kmetija, se spomnim, en del v šovu se je odpela majica. Ja. Ne, jaz sem bil klinil za 10 let in ona mela res sise. Pa ti pališ ful na wow. Joške, ti si Joška, gaj. Kaj si ti? Si selerit?
Ej, to sem jo pogovoril z Brgantom in po moje sem malo spremenil. Sem bil bolj sise. Rit je, ravno. Ampak isto se mi je zgodilo pri piščancu, veš. Pa sem bil ful za prsa, zdaj pa vedno bolj nogice. Vedno bolj te trdne so. Tako da po moje... To je del podcasta, sam da veš. Panik, dajte noti, dovolim. Ampak po moje sem malo spremenil te okuse. Tako z ženskimi kot piščancem. Veš kaj je, Dora, ki ti po rit si lahko izboljša, još ko si pač ne more. Pa zato... Zameš, moraš biti pošten. Pa ja, pa zato je rajši prideš dobrimi sisami ko z ritjo, ker ritjo pač si lahko naredi. Ja, ma si ne bo, si ne bo. Je, mislim... Dobro, to je eno lažno upanje, ki si ga daš, okej, okay, pač. Lahko se to lažiš, jaz, ampak je nekaj na temu, kar praviš, joške se usoda, rit je pač v tvojih rokah, lahko jo spremeniš, ampak po drugi strani je pa res, in to joške so, kar so pač, ne bo jih mogli spremeniti, na riti pa lahko dela. Ja. To, da ima punca dobro rit, ni samo pokazatelj genetike dobre, ampak dobrih delnih navad, ja. Dobrega značaja. To je tako. Da, in še vedno pač tudi genetika vpliva na rit, tako da moj rit je res boljši odgovor tukaj. Ja, ker pokaže, mislim, da čeprav, kaj hočeš me to ono fuknjeno žensko, ki hodi samo v fitness in gleda svoj rit, ne? To spet ne, to spet ja, ne. Ja, veš kaj mislim? Mm. Ampak se lahko zmešane ženske, to je slabo ritjo, tako da gledaj, stari, ja, da, če že zbiramo. Zmešanost greč v vse kategorije. Ampak sorry, da ima velike joške in slabo rit, pa res ne. Veš, rajši oboje. Ne, ne, če, ok, da ima nekdo dobro zbirat. Rit in malo manjše joške raje, kot da ima ja, slabo rit. To stridim. In velike joške, zgleda fučudno. Da lahko imaš velike joške in si pač preveč polna, ne? V njim skreni. Hočeš reči, da... Če je punca bolj polna, bo imela tudi joške, ampak ne štejejo. Ne štejejo, mi je žal. Tuno, veš, ko imaš kvadratke, ko si suh. Ono šteje še vedno, čak i malo. Sorry, brate. Yeah. Man kolege, ki su taki nimaju in su nič. Fucking ravni. Yeah. Sorry, brate. Mišice štejejo. To točno tako. Jer ja se boje bolj vidle, če si suh, ko če nisi, ampak še vedno štejejo. Da bi jaz bil full suh. Lepo, prosim. Ne, ampak je čudno, ajde, te zemom bili malo tako seksistični, malo nas bojo zahejtali. Okay, ja. Ampak pač, je bilo vedno fascinantno, kakšen krat vidiš, malo močnejšo žensko yeah. In ima ful majhne sise. Kaj močnejšo, kaj da ima večje mišice, ali kaj si misli? Ja, nosi tako eno gajbo na svoji roki. Ja. In nisi sis, kaj je to? To je Jure, ja. Kaj pomeni močnejša? Ženska bilda? Jure, prosim. Kaj si mislil the D word? V glavnem imajo večji okvir, no. Kaj to pomeni, da je slika? Ja, da je tako lepa, kot da je nekdo naslikal, okej, okay, Jure, ja, to pomeni če to. Če hočeš dati na sliku, rabiš veliko okvir. To pomeni. Kaj to pomeni, da bi obesil na steno? Ja. Ti bi take ženske obesil, oh moj bog! Kaj je s tabo na robe? Ti bi postavil rdeč? Oh moj bog! Veste kaj. Evo, wow. Jaz še vedno ne vem, kaj se ne spušiš. Dal sem gumb, tožu vas bom. Tako. Glavnem, kira ženski, ko si govoril? Ja, da imena in primi. Da nas lahko tega je full story. Če ne kaj. Jaz dejansko eno žensko, pa sem na hard body shame v enem videu, ker je ona začela. Ona je začela. Ona mi je rekla, da sem zavaljen od cvirek ali nekaj takega, ali smoček. Ona je začela. Zdaj, ker sem rekel, da njeni dietetni na sveti ne delujejo, ki so res prizadeti, jej cukor so njeni na sveti in se ne hecam. In sem bolj napolno bodi še imel nazaj, ampak sem lahko hrjo naprej mene, tako sem bil zelo upravičen pri temu. Zelo okay. Upravičen. Torej, bodi še imel je lahko tudi upravičljivo, hočeš reči, Marko. Če ne začeš ti, isto pri temu tipu, ne, kaj je ta čegljaj. Ja. Čeglaj. Ki pač ena ženska, ki je neki je dal nizko ceno, se je pizna zdaj, a to je tak low dick energy, da body shame imaš. Punca. Razumeš, da low dick, small dick je body shame, ne? Ampak je začel on, tako da velja, ni panike, okay, smeš. Okay. Kakšno je tvoje mnenje, če ima punca vibrator? In je v zvezi. Punca vibrator in je v zvezi. Z vibratorjem. Z vibratorjem. Kaj me zares briga. Mene moti, v bistvu. Mislim... Kam odvesno, koliko je velik vibrator, ima veze? Veze je navajena na konkretne številke. Ne, mislim, ne brinjam, koliko je velik, ampak po eni strani mi všeč, da je punca malo friki. Okay. Tako da je dobro. Če punca ima vibrator, ima dokaj rade spolnost, ni nujno, lahko ga tudi nima, ampak ga ima pa niti ni toliko. Ampak ponovaj je kar pokazatelj, da ima rade spolnost, kar je dobra stvar. In po drugi strani nisem pa neki uno, kaj ti nisem dovolj ali nekaj takega, tako da me ne moti. Bi rekel, da mi je bolj plus kot minus. Kaj meni ste vidba? Jurček. Ali bo ne jaz, tako je.
Mislim, tvoje punce će imati vibrator. Tvoje, kaj me briga, mislim, če ima tvoje? Misliš vibrator dildo, ki vibrira, ali vibrator pa samo vibratorček? Zdaj, treba... Ajde, ne, dildo, penis, ja, fucking kurčino. Ne vem, ne bi lih dobro, da je večji od mojega, ne? Čeprav ne vem, če prodaje. Ja, nikoli. Dobro, zdaj, kaj bo 12 milijonov kupila. Kje dobiješ neki mini vibrator, kje? Moj se trese, okej? Sorry, ko mi je kazo tiče, je rekel, da ne spem govoriti njemu, se upravičujem. To lahko, lahko bi, pa te ni panik, ne bom jezen. Dobro, kaj ima veze, kaj še nje? Okej, okay? Pač tašnega manj, kot ga imam, okej? Okay? Točno tako, točno tako. Kot Joške, veš? Rit. Tega ne moram spremeniti. Gledi in govorit, na rit je lahko dela. Ti prža vsak izdol telefon, ki ga daje sem povedal. Pozabim, da je tle, ga polnem, nimamo druge vtičnice. Zakaj ga sploh daješ sem? Če ni druge vtičnice. Ne, tako, samo tam je ena, recimo. Abem. Ja. Tam je tudi ena. Tam je ena. Abem. Sigurno dosti od zadek ima printer. Dobro, dobro. Šupak. V glavnem ti pač vibriraš tvoje punci na mesto vibratorja. Če se, v bistvu, veš kaj naredim, veš kaj naredim, jaz se obrnem in... In povajem ono, helikopter, helikopter, in se tako vrtim. Torej, še zdaj nisi odgovoril, tle menjavaš teme. Kaj moram odgovoriti? No, ne vem ti, je kul ti nikoli. Ja. Ja, kupi si ga. Torej, mi je kul. Lahko ga imam na komod, zakaj ne? Mm. Če ga imam lahko, jaz ga imam lahko ti ona, je raz. To je čisto res. Ampak ti je vseeno ali ti je plus? To mi bolj zanima. Vseeno. Vseeno? Mm. Ja, vseeno. Mislim tako, če že imaš punco in če si ga kupi ali ne, več manj vseeno, ampak če spoznaš punco in ti reče, da ima vibrator, ti je plus ali ti je minus? E, to dobro vprašanje. Če ga že ima pred mano, bem mej ga, ajde. Ma če ga kupi po meni, malo tako... Pač lej, raje da ima vibrator, kot da se z drugimi daje dol. Pred mano. Idealno ja. Šta kaš? Raje da ga 10-krat vibratorja uporabi, kot 10 drugih tipov uporabi. Tako da... Kot. Je pa dejansko to, ko si zelo menil, na to sploh nisem pomislil, da kupi vibrator, ko je že s tabo. Pač te umalo. Jaz sem na to prvo pomislil. A, viš, jasne, jaz sem, da poznaš punco in da ima vibrator. Ja, to ajde, to ne... To, ma to, kaj, že ga boš vzel, pizda? Ne, samo pač ono to. Kaj si misliš njej? O, ja, ti lajdra? A, ne, si, aha. Ma lihko obratno, pač, zadosti ne, svoje ne, potrebe z raje, ko se znajde. Ja. Elektronsko, tako kot njena. Elektronsko, ja. Ja, neprek si omenjal helikopter. Najboljša pozicija tvoja. Taka najbolj crazy pozicija. Kaj ti ste, da je seksam, ok? Ja ne vem, punco imaš, upam, da ti da. Ne, skeca. Kaj, ne, ja, kaj je sem? Prej si rekel helikopter. Ne vem, katera koli pozicija je ok, I guess. Nijem ok. Vse je cool. Meni so ful tako... No. Če gledaš v neke čudno porno pozicije, ki imaš na internetu, ki je ženska tako pod nekim kotom, da se tebi mora tič zvit naprej, Ne, sorry, to se ne zgodi. Ne. Razumem, kako lahko folk to snema. In... Ja, zato, ker so plačani, šta kaš. Kaj? So plačani, ne? So plačani, veš, kako je pruno ga zvije dol, že, veš, ko je v dokončni erekciji, sorry, imamo mladino v publiki, ne? Ampak ko je v dokončni erekciji, ga zvije dol. Ja. Seksen, tam zani ful boleče. In ne, ja. To sem slišal, zato jo še nisem pravil, moram sprovati. Yeah. Ma seks se boš daj seksov, ni... Ja, ko prišla šansa... Okay. Dobro, Jure, da bom s tabo, tle me tako božaš. Zakaj pa ne? Jure, prosim. Zato, ker sem mi všeč, si se, ti imaš samo dobro rit. Jaz sem se trudil za to. Ne, ste čuli za pozicijo Houdini? Houdini. Ja, jaz vem, kaj je to, da neki spizdiš. Ja. Ja. Ne. Ti je tako zareč? Je, ona je na dolgju in gleda skozi okno. To sem že čuval, ampak mislim, ja. Da se je drugače reklo. Ne vem, jaz sem slišal, da je to Houdini. In ti jo trpaš in pol, ne vem, imaš en tempo, en, dva, prije tvoj kolega notri, jo trpaš naprej in ti tečeš pred okno in jih mahaš. In on je še vedno trpa. To sem slišal, ampak to je bil The Ghost, ko sem jaz slišal. Ne vem, jaz sem... Kaj kao tvoj duh pride, To je... Zanimivo. To je zanimivo. Zanimivo? Meni. To je zanimivo. Ja. Okay. Dej, zdaj povejte vi vaše najljepše seks pozicije. Ti povej, Matej, prvo. Vse. Če je seks, je okej, okay, ne? Še eni niste povedali, vse pozicije so dobre, ja. Ste oba rekli. Da, ređi. Sram vas bodi. Da nimam najljepše pozicije. Jaz sem prvo začel z eno, ko sem bil mlajši, vedno mislil, to je nekaj najboljšega sploh, in pol se skaže, da v bistvu je precej... Dogi boš rekel, fix. Ne. 69.
Pozicija 69, ko sem bil mlajši in sem samo gledal to, smislil, wow, to zgleda ful dobro. O moj bog. In potem probaš in si, meh. Ja. Yeah. Niti tako cool. A, ni to je tvoja najljubša, to je najbolj razočarana. Ja, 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 v bistvu tako, sem bil ful hajpa na njo in tako dejansko probaš in si samo razočaran. Si samo... No, moraš delati to žensko, veš. V idealnem svetu ne rečem, ampak takrat po mojem bi bilo malo tako let down. Kjera, tebi je najbolj let down? Ja. Meni je, se, mislim, tako v semislu. A še zdaj ni slaba, ampak ko nisem še vedel, kaj je to semislu, da bo boljše, ko je, ne, ne, ko je ona na tebi. Nis, veš, kaj je, ne, veš, kaj je problem? Je overrated. Semislu, da je boljša. Ja, to se strinja, to se strinja. Ni slaba, pa super je, samo... Je boljše biti, da imaš kontrolo. Ma, ne, ja, je bolj komod. Meni je to. Ja, ja. Stari, meni pa ona na tebi, lih se mislil nekaj v te smeri reči, kot najboljša. Ona na tebi smo tako, pa še njena kolegica potem, da te... Da, malo... da si ti vsede na facu gor. Ne, te za a, da za jajčka. Je, ja, ja, ma, če je ta prava zna ona sama to. Ne rabiš kolegice. Vedno se te malo zvija čudno. Hočem, da ona se posveti meni in kolegica zdravenja potem še njo malo. Čaki, kaj si imel trojčka že? Kaj smo pregovorili, fanti, oh moj bog. Kaj smo govorili? V tem podcast. Nisi je rekel. Kaj si nazaj? A ja, prej, ko je uno, ko je bil za 8. marec, no, takrat... Nisem vedel, da je dva. Ja, jaz tudi ne, nisem... Three way si dobil. Fanti, naslednji post je na Instagram. Poglejte vse. Fak, kaj je bil Devil's Three Way? Poglejte na Instagram. Ne, ne, top, stari. In kako je to? Kot to je, to pa te ni razočaralo. Ne, ne, ne. Sploh ne. V bistvu sem bil malo nervozen, ker tako... Ni... Ja, delice, ja, ja, ja. Nisem jih poznal noben od njih, kar je še malo tako potem. Ok, in to smo mu ujeli. Ej, v nulo. Res je bilo zakon. Res je bilo odlična izkušnja, toplo priporočam. Da, to je to. Mislil sem, da pač nikoli ne bo ratalo organizirati kaj takega v life. Ker je provadi je nemogoče. Vsi kliknite like za vsi tipi, ki ste kdaj probali organizirati trojčka ali pa pričati punco v trojčka. Ne gre. Ne gre. Nemogoče je. Ali pa hoče tipa zraven, no, to pa ne. Ampak ponovadi reče tako, mogoče bom kdaj za. Ne bo. Ne bo nikoli za. Ta je kot Domen Kulmen. Mogoče pa kdaj. Za vse mlajše tipe, ki to gledajo, nikoli vaša punca v razmerju ne bo bolj odprta za stvari, kot je na začetku. Nikoli. To, kar je zdaj, je največ, kar boste dobili, na manj bo šlo s časom. Na manj, ne na več, ok? Tako da, ja, sem mislil, tega pač ne bo v lajfu. Samo potem sem ostal samski. Sem se malo začel zajebavati in kar iz što se ratilo, tako da... Kaj? Ok, zdaj, zdaj mi je pet, tako, aj, zdaj malo prasnice, ne. Si dal to ven z namenom, da bo res, ali si dal ven kot backup plan, če ne bo delovalo, bom rekel, da je bila to sprednja? Ne, ne, začelo se kot što. Sem mi malo tako, ok, bi bilo res cool, da se kaj slučajno zgodi, ne, ampak res nisem verjel, da je možnost. To je ful dober backup plan. A? To je ful dober backup plan, ko si nek, zareč neka osebnost, ki se zajebavaš, pa lahko tako delaš, ki če ne pa rečeš, sem sprdal, sprdnil. To je res, to je res, to je cool, ampak dejansko nisem verjel, da se bo karkoli našlo. No. Res sem šel v to za štos. Nice. In me je presenetilo, da je blokje odziva. Top. Čakaj, ma ti tam si iskal dve ali slučajno je prišel trojček? Ne, ne, to je bilo za eno. Slučajno. Ne bom se razlagal točno detaljno. Dve za eno je imel ponudba. Ja, praktično. Sem zdaj skazal, da je. Ma so bile tako, so bile skupaj 10, 5 plus 5, ali je bilo... Zelo nesramen si, da je čudovitih, čudovitih let. Zelo nesramen. Pa tudi ne bo nazlagal detajlo, ker bom dejansko biti iz tega, sem spisal potem. Ok. Tako da, nice, nice, nice. Ampak je bilo zelo v redu in lepo. Dej, povej, kako so, koliko so jih ocenil, koliko bi jih ocenil vsako po sebi. Ne rabiš povedi, kira, veš, ja, da ne rabijo, ne bojo vedle, kira je kira, ne? Vrstnici so bile dokaj tam, tam in obe dokaj v redu. Ok. Njem. 8? To mogoče ne. Žal, punce. Okay. Bom rekel 7. 7, to je 7. 7, ki je otročka. To je 14-ka, razumeš? Čaki samo malo, kaj bi raje... Če je matematika ne moti, je kaj bi, to... Kaj bi raje eno devetko ali dve sedemke? To pa je, to pa je zanimiva matematika. Lepa se začne dejanska aritmetika. In jaz mislim, da ta lestvica je logaritmična. Okay. Torej, mislim, da za vsako eno naprej bi moglo biti krat dva. Okay. Oziroma, mogoče krat dva je preveč, ampak vse krat 1,5. Tako da, po moje bi... po moje bi zamenjal eno devetko za dve sedemke. Ja? Ja. Kaj vi mislite? Torej, reši dve sedemke.
Vedno bi šel za dve dol, čeprav ok, mogoče dve trojke namesto na petke, ne. To zanimalo kot kazen, ampak do neke točke ja, do neke točke ja. E, koliko bi bilo najnižje, ker bi vzeli punt v trojčka? Ampak dve isto ocenjene. Dve isto ocenjene, ja. A kaj zdaj ocenjujemo? Vides. Vse veš, ko je to, vides ja, in... Ja, oh my bog. Jesus. A nisi gledal v stream. Pač... Da tako, bom bil previden, da ima malo nelušno faco, ampak telo je fucking bomba, yeah. Jo vzamemo. Ma ne, ne. Ne, ne, moraš tako gledati. Stari, moraš špilko, koliko ne niže. Glej, za šest. Trojčka. Šest? Šest. Ma šest je dobra številka, realno. Šest dobra številka. Ta, pet, niže kot pet. Ne, ker pet, ker, veš, že eno petko, da moraš ti nili gušt. Kaj še le dve? A, pravimo za dve. Tipo dve, ja. Ja, ne, šest. A ti bi najniče petko eno. Ne, pravim, ja, paš. Šest. Pa je krize, le jebje ga, stari. Ja, kaj se nekaj delamo fine zdaj tukaj, vsi vemo, da prije suša. Ja. Ampak, jaz po moje mogoče bi rekel celo petko. Trojčka, ja. Dve petke, tudi ja, da prije do okay. Deset. Po moje... Če skupaj deset je ok, sedem, tri, tudi. Devetena. Ja, lahko gleda. 10-0 po eni strani. Malo pomižiš, je ona desetka in desetka, stari. Razumere. Ampak, ja, ne, po moje, če se števek, deset je cool. Seksaš desetko, ona te po jajskih spada, ja, je ona nula. Veš, kaj ima ful rajca, da je pej nekaj iskat kuh. Vse si bom še sebi nekaj vzela. Produkcija no, se ne strinja. Gremo nebitne sramni, o moj bog, vse ženske so lepe, okej? Okay. Ne, ma to ni, to je zdaj tako malo, pač personal preference, pač. Ne, se je. Sprav, ampak mi zdi, dobro tako se mi zdi, da če je popreč, mislim, če je seštevek deset, potem bi šel v trojčka, po mojem, dejansko. Okej, okay, okej, okay. Top. Koliko bi najnižje sekseli na splošno, punco? Tako, po polici povedano, desetko si lahko redko do zares privošči, ampak punca ti je lahko všeč in vse skupaj in si ful napaljen, tudi če ni desetka v resnici. Ja. Ker so, punce so lepe že daleč pred desetko meni. Se strinjam. Tako da, po moje, ja, šest verjetno. Kaj mi mislite? Sedem. Bolj sedem. Jaz ful nimam izkušnje zadnje leta, ampak... Teoretično, kaj je to tudi. Ja, sej, čaki. To je vse... Jaz sem ful zbiri sem drugače, ne vem, jaz sem tipo osem, jaz sem tipo osem, ono, osem. Osem? Ja. Uh-huh. Ker jaz nisem osem, ampak... Koliko bi sebe ocenil, Jure? Oh, fuck. Jaz sem imel Instagram story za to. Koliko bi sebe ocenil, ma v kakšnem smislu, kot? Koliko bi sebe, ja, kaj že delamo? Si uredil seba. Vides, gremo! Ma kaj, ja, jaz bi rekel, da sem ena osemka. Prečujem, ki se mi je zataknilo. Desetka. Osemka. Osemka, okej, okay, okej. Okay. Mislim, pri tipu je ful tako, da je ful odvisno, s kakšnim avtom se pripelje. Taka številka je in to se ne zafrkavam, to so znanstvene raziskave na to temo. Je en tip, ki ga ful spremljam, en evolucijski psiholog, in so testirali, da so dali tipa v nek star avto in istega tipa v nek hud avto, in pol so kazali slike ženskam, pač različnim skupinam, in so rekli, naj ocenijo, koliko je fizično privlačen, koliko je visok, koliko je inteligenten, kako visoko izobrazbo ima, ali koliko je dobro služba. Dobro, to ne moreš samo tako gledati, ne. Vse je bilo više v dobrem avtu, vse. Valda. Ja, ma, ocenili so, da je bolj privlačen, da je viši, so ocenili. Pa to ti ja, pove, ma, privlačnost je zaradi tega, ker, veš, ker pri moškemu ne gledaš samo izgled. Pri moški, ker jaz nili sem od sebe vseeno samo izgled, čaki, smislu, kot ceo se. A punci gledaš samo izgled, ali kaj? Jure, ja. Kako prosim? Kako se boš ne vem, odvisno, kaj okvirima. Ne, zdi ti to name, Jure. Jaz se distanciran se od teh izjav, ogabnih, šovinističnih izjav. Pač, nima pa, Jure. Ma pa. Kako seksist. Ma pa, Jure. Okay. Meni pri punci najbolj pomembno, kaj ima v srcu. Ja, okay. Ja. Ne, upam. Tudi meni, definitivno najbolj meni karam pod majico. Tako da, ba, Jure, ba, kako si lahko tako? Čekaj, zakaj sem se rekel tako? Kaj sem rekel? Rekel si, da pri tipu ni pomemben samo vides. Čeža, pri ženski čeža je. Jure, jaz se pijem rum, jaz sem izgovor. Fak, stari, dobro sem se zakopal zdaj v jamo, pizda, fak.
Zdaj, jaz se bom zdaj odjavil iz tega pogovora. Zelo lepo je bilo na internetu biti, kratek čas. Da se vidimo, ki je v živo. Ime mi je Marko Žerjav. Ne, nimo ime je Žerjav. Laže, laže. Koliko bi sebe ocenil? Šesto. Res. Kaj, vides ali vse? Vides, vides. Vides. Okay. Dobro, Jure je dal na celega sebe, kar je notri, kar je od zuna, je rekel, da je 8. A, dobro, to sem jaz se šlepam na višino malo. Da, res, res. Ja, ja, okay, so, fakt ne, ne, jaz sem šestka, če bi prav tako se spravil v formu, mogoče bi bil sedemka. Sprošejem osemka. Sprošen sem tako gladko devetka. Mislim, devetka? Stari. Devetka, stisneš. Probaj se enkrat s takim avtom malo voziti okoli in gledati reakcije. Je, mislim, je... Samo kaj, to je samo mi, da oni tipi te pol, omo, kašno avto imaš? Tipi, najbolj notri punce, ful več gledajo, ful več, ful več dika. Mislim, nikoli prej mi nisem na biciklu tako gledali. Samo tako bom rekel, no, sorry, dame, sorry, ker ste take, ampak kaj, kaj, sem testiral vse, kaj deluje in skaže se, da... Te punce, ti bi pravil stand-up avto ja, in je potrdil, da oboje deluje stand-up skupaj. Stand-up drugače smislu, kao, da bo delovalo, niti ne, niti ne. Ne? Ti si tako smešen. Ja, se pa ne zunim tam, ki ima hudal. Ne? Nekaj, ful zanimivo, če si glasbenik, pa dela, ne? Ja, če si glasbenik, veš, ki je ono kitaro, tako... Ja, je tako... Papič je navarno zase in za druge, resno. Enkrat sem ga mogel iskati, usežano, ker se je napil in je bil folk strah, da bo šel na motor in se vozil okolje in se razbil. Ja, je ono nekaj Harley, ja, to se vse poslušajo za njihove podcaste. Ja, športnega bol Harley, ja. In sem ga mogel iskati, sredi tedna po noči pijanega v Sežano in sem ga pripeljal do mene domov in potem nekaj skakal tam po meni in popivši v postelji, ker ni hotel spat in pol eventually je šel spat in drugi dan ga prišel skat brat. Pač je, ker folk je bilo strah, da si bo kaj naredil na motorju ali nekaj takega. In vi femiče podcaste poslušate, sploh ne veste, yeah, kakšni voditelji yeah so, mislim, rajši poslušate to. Srečni vi, da ne poznate vsebno, srečni vi, ok, boste vi mogli skat papiča na sledi, kakšno epizodo, stari. Človek dela, niti dela več ne more, kaj je odpovedi na pali, enkrat si privočil. In ti si tak, ti si tak, da si ko prijatel. Ko je prijatel? Jaz ne morem več biti tukaj, jaz se upravičujem, jaz grem. Hvala ste bili z nami, to so bili člani. In v glavnem, člani epizoda, gošče še spisati. Poveš do konca. Nič, like, comment, share, subscribe. Ko to gleda, ste Jure na balju, tako da spremljate njegov Instagram. Bom dal ti kakšen, veš kaj bom naredil, kakšen live intervju za naš kanal, tipo s kakšnimi ljudmi tam. Mm, to bom naredil. Ok? Nice. Torej, sledite. Tako da, ko to gleda, ste Jure na balju, Jure uživaj na balju. Na balju. Marko, hvala, da si prišel z nami, da si priptal. Rade volje prijem z vami. Slovenščina 4. Joj, Italija je že blizu. Že večina Italija, jebi ga. Fuck off, like, comment, share, subscribe, Luer Beauty, pokažem grete lučke. Ajde. Ja, Luer Beauty. Pite še vidaj z nami. A, svet. Najjači ring light u Sloveniji. Like, comment, share, subscribe, unizvonček. Ćao.